Mihalo pokaže tisto, kar želimo. Jaz bom pa navezal na alfa stanje, kako pravzaprav je pa področje zdaj, a ne, kako pridemo v ta trenutek in to že poznate, ker vedno ponavljam, to ni nič novega. Oleg bo pa praktično začel prvi del. Oj, zvoli, Oleg. Torej, prvo, kar je, vas lepo prisrčno pozdravljam. Z eno samo željo, da bomo danes zopet skupno obdelovali tisto, kar rabimo v življenju. Kaj pa rabimo v življenju? Notranji mir. Ta notranji mir je danes najmanjši na svetu. Zakaj? Ker je strah, stres, številka ena. Kdo pa je še danes v teh ekonomsko razburljivih pa vojaško napetih stanjih? Še umirjen, pa srečen, pa zadovoljen. Kaj skoraj ni. Ampak mi se zdaj ne bomo upirali na to, pač ko je. Vedeti moramo, da če si enkrat padel v vodo, plavaj. Ne pa govor, kaj bi moral kdo priti do tebe rešiti. Edino sam sebe lahko rešiš. Ne računaj na nikogar. Zakaj ne? Ker če boš računal na nekega, ne nekega, sam ne boš dejal tiste energetske nabojne stvari, ki te bo držala na površju. So ljudje, kateri računajo, se me bo to že usoda, ali pa človek pa ta on rešil. Ne, ne, ne. Ti moraš vedeti, pravijo, pomagaj si in Bog ti bo pomagal. In tukaj je vsa ista resnica. Ampak kaj je zdaj treba? Treba je najdeti pot, kako se lahko duhovno umirim. To je umetnost. Zakaj je umetnost? Zaradi tega, ker misli nenehno nam odozemajo moč duhovnega miru. Kaj pa je misel? Misel je tisti ego, ki neprestano skrbi, da smo nenehno v dejavnosti. Ampak kakšna dejavnost? Kakršna koli? Pozitivna pa negativna. Ne smemo reči, da je ego samo negativno. Ego je vas propelil sem. Če ne bi imel interesa, ne bi bilo ega, ne bi prišli. Če pa ne bi tega nič uporabljali, je pa spet ego tist, ki bi rekel, koš pa delo, pič ga vuh. Pa to spet ego. Zdaj, tem domnevam in tem naredbam ega je zelo težko premagovati. Ampak, če pa ti postaneš gospodar in ti vladaš nad egom in ego tebe mora vladati, tebe poslušati, ne pa on, da si ti njegov služen. Mi vemo, da v glavi imamo tisoče in milijone raznih električnih napojev, ne, vezi, katere imajo funkcionalno tako povezano, da dela leva stran možganov, pa desna stran možganov, strogo centralno, to je moje področje, to je tvoje področje. Vsaka celica na telesa, našega telesa, je korigirana, vodena skozi možgansko obliko dejavnosti. A pa zdaj gledamo, rečemo, kako pa mi lahko naredimo nekaj tisto, kar mi hočemo. Mali takih ljudi. Ker večinoma se predajo. Preče, tko je, pa konc. In je zadovoljen za svojo neuspešnost je življenja. Pravi, ne morem nič pomagati, tko je, pa sam jamrejo. Kot sem že enkrat povedal, ni sreče, ni nesreče. Je samo šibka, pa močna volja. Če je močna volja, boš ti ta program lahko izdelal. Če pa šibka volja, potem nažalost ti ni pomoči. Kdaj pa bo ta razvoj pri tebi? Kaj ti vsak bo dosegel enkrat najvišji razvoj, se bo združil z Božjo energijo. Ampak kdaj? Ja, v enem življenju, v katerem, ja mogoče tisočev. A tisoč, ja mogoče pa milijon, da me nekaj sekret. A jaz pa se že v drugem življenju bom angel letil. Boš, če treba službe dobil.
No, zdaj pa pravimo nekaj. Kako mi dobivamo moč nad svojim možganskim centrom? Veste, mi moramo vedeti, da barva, barva glasu, barva glasbila, barva, sama barva že, ima frekvenčno moče v možganju. Mi, ko poslušamo glasbo, je glasba, katera nam paše, ali je podbijajoča. Te niso navdušeni danes mladci tako glasbo, da jaz vam pobehnem. Oni pod moje glasbe vam pobehnejo. Zakaj? Ja zaradi tega, ker je uravnovešen na to glasbo. Njemu ta glasba leži, kot pravimo, temu pa ne. Ampak, če pa hočemo, da bomo pa najdu mir v sebi, moramo pa najprej to glasbo odstraniti. Kako je pa odstranimo? Vse smo v svetu samih šumov. Vse ni nikjer, če drugega ne doma reglajo križave. Enkrat je narobe to, enkrat tu in tisto podzavestno nosimo v glavi in to nam da, ne da mir, ne moramo niti poslušati sebe, kaj je še drugega. Ampak stvar je pomislenja. Vi ste slišali, da z glasbo se da notranje razpoloženje spremeniti. Dajmo vzeti božično, ali pa Ave Marija. Ne zdaj, da kaj cikam na vero. Ampak ta glasba, še nisem najdel enega, ki bi rekel, tega pa ne more poslušati. Ta je pa taka, da me ven vrže. Ne, ta glasba je harmonična, je tako povezana, kot je matematika v svojem logičnem sestavu. Tukaj grejo, ja, tukaj grejo te glasbeni toni v takem redosledju, da te počasi pripelje v mir, v mirovanje, v neko božje čutečno miru. Zdaj, če gledamo, v našem mozgu je en princip. Mi moramo jeti od napetosti k spuščanju, oproščanju, sproščanju. Joško bo nam povedal pol, kako se sproščamo, napetost, dihanje, eno in drugo. Ja, kajti če hočemo narediti, da bo končno delovalo, moramo najprej prideti iz napetosti v mirovanje, v tisto stanje, ko mi lahko začnemo sami sebe poslušati oziroma komandirati. Barve. Barve se ločijo po frekvencah. Kaj pa je frekvenca? Frekvenca je nihaj. Imamo alfa, beta, gamma, delta, delta. Teh njans, če vi greste na koncert, boste videli, koliko je tonov. Od visokih pa do nizkih. Vse jih ne morete prešteti, toliko je teh umestnih. Ravno tako je tudi barv. Rdečih barv, ko se jih elektronsko, računalniško vdelovali, jih je okoli pasto. Toliko njans je. Ravno tako rumene, ravno tako zelene. Pejte po travniku, pa boste gledali zeleno travo, pa zeleno smreko. Koliko je te razlike med eno zeleno, ampak je ena in ena zelena. Sam je njanca druga. V čem pa je? Dejavnost smrekovne zelenja drugačen od travnega. Po frekvenci. Čim večja je, globlja je moč barve, večja je napetost. Možganski. Mi zdaj le v tej dvorani, ja, pozdravljena. Mi v tej dvorani, a ja nimate stavčka? Ne, dejte, dejte stavček meni. Ja, v redu. Mi moramo vedeti, da v delem stanju, zdaj ko smo, če bi mi zdaj ostali skupaj, da bi gledali ta, ko ga ima zdravnik, ko gleda, kaj je v glavi narobe. No? Vidimo, da je tam sedajno stanje naše, takole, takole nihaj. To je stanje,
ko smo v polni agresivni napetosti možganskih demonij. Mi pa radimo takole valovanje. Tako valovanje. To valovanje vsak doseže zvečer predno zaspi. Tih predno zaspi. Si še zaveden, ampak si že emotičen. Slišiš vse, ne moreš pa takrat več ne vem kaj drugega delati, kot prijetno sprejemati zunajne vtise. Najbolj razburljiva barva med vsemi je rdeča. To je kri, to je ogen, to je strast, to je seks. To je pravzaprav vse, kar spodbuja človeka k delavnosti, k napetosti. Če hočeš ti bika dobiti, da te bo v bisku, pomahaj mu z rdečo. Ampak, zakaj ima ta barva tako moč? Ta barva ima tako moč, ker je v frekvenčni energetski nabojnosti. Potem je treba leti iz rdeče na zadnjo stopnico. Zdaj rdeča je ta. Zdaj pa ravno eno, ki bo ta. Aha. Tale stopnja je pa oranžna. Ne? Oranžna barva je različna. Ima, ampak v frekvenčnem območju je to stopnica, kot ko greste iz prvega, iz pritiča v prvo nastropje. Greste po stopnicah in vsaka stopnica vas vodi v cilju. Ravno tako je tukaj potem, seveda, rumena, oziroma oranžna, potem je pa rumena, ja, potem zelena. Zdaj, zeleni, kot sem povedal, je velik, samo eni bojo v tej zeleni bolj videli tisto zeleno. Zakaj bom tele barve deval tomačil, da te potem videli? Potem je plava, no, in potem pride temna plava, vijolična in, no, in vijolična. To se pravi tistih šest mauričnih barv. Vse te barve šest, veste, ker dejansko aura, če boste zvečer gledali, ko bo malo dež padel pa lampo na cesti, boste videli v krog in tak svetlobni ščit ali pa si. In to je pravno aura. Tako auro vsak človek daje od sebe. Na podlagi tega tudi imamo merilo, da daješ, da vidijo, koliko je tvoj temperament močen, pa ena pa druga. No, o tem govoril ne bom danes, ampak bom povedal nekaj, da se točno da ugotoviti, v kakšnem stanju je določen človek v določenem živčnem napetem stanju. Tam, ko ga daš dve minute gor, pokaže, aha, lepa pokaže, da je to. In ve točno, kakšno zdravstveno stopno je treba, da ga bo pripeljal v to stanje. Ali bomo dal morfi, ali bomo dal kakšno drugo poživilo, oziroma pomirjevalno stvar, je to pač zdravniška. Mi pa moramo sami sebi dati to, da bomo iz tega prišli v to stanje. V tem stanju lahko izdelujemo duhovne vaje z neverjetno visoko kvaliteto. Ravno tako lahko se učimo, lahko delamo, lahko se poglabljamo, meditiramo. Ljudje, ki so v alfa stanju, so možni dosežko matematike, ki je drugače razumljena. Poznam enega, ki je v alfa stanju trikratnim številom pomnožil s trikratnim številom, ki sem ga mu jasno rekel, in je prej, kukaj sem jaz zračunil. Ampak sem rekel, kako to more? Zato, ker je šel v to stanje. Jaz sem pa v tem stanju bil. Aha. Doma hočemo narediti duhovni mir. Duhovni mir mora biti pa tako, da mi vzamemo ta prvo rdečo barvo. Moramo jeti na prvo stopnico. Ampak ta rdeča barva še ni dovolj, da možganih naredi spremembo.
mi moramo uporabiti takozvano vizualizacijo. Kaj pa je to vizualizacija? To je predstava, ki bo to barvo oprala, odvignila, ojačala. Če jaz v rdeči barvi hočem bjelčo barvo kot frekvenčni doseč, bom govoril o rdeči vrtnici, bom govoril o krvi, bom govoril nekaj, kar je te barvi pri je podobno. Ampak potem vzamem vrtnico, zaprem oči, ampak v misli, jo ni treba te vrtnice. In si to vrtnico predstavljamo živo. Bomo sami sebe lagali? Ne, to ni lagani. To je pot, da lahko vizualizacijo izvajaš. Ti jo vidiš, rdečo barvo. Zato je pravilno, da imate doma piske rdeče in da ne pregledaš, da bo ta rdeča barva tebi v pomoč, ko boš vizualiziral. In vidiš to vrtnico, jo vzameš, jo tipavaš, jo vohaš, jo doživljaš. Brez take oblike vizualizacije. Barva nima moči, ker mora delovati na možgansko notranjost. Se mora vse, mora delovati. No, ko si to naredil, ko časa pa to traja? Ja, pol minute. Pol minuta to že velik. To je že sanjarjeno, to je že pravlični svet. Potem gremo pa na oranžno. Ampak si predstavljamo, kaj? Pomarančo. Zdaj pa spet si pogledamo to barvo, to je začetko. Pol kasneje ni treba več to biti, ampak za začetek pa morate. Zakaj? Da se to tisne v vas, da ta barva postane realna, da je v vašem miselnem svetu rmena. Ker se sam zamisliti si rmeno, ja, umsko bo teže, mentalno bo teže to. Ampak, da je boš pa barvo videl, se moraš pa že kar precej poklopiti. Če boš pa to, ta sistem uporabljal, ta sistem sem jaz začel uporabljati pred svojim 30. leti. Takrat sem prvič prišel v stik z vizualizacijo in z alfa stanjem. Ampak kaj je bilo? Videl sem nekaj, da že ko si prišel iz rdeče na to, je že začela oblika popuščanja tiste agresivne rdeče. Doma si se skregal, žena z možem bo žena, ali pa kakorkoli že, ali pa oba bo ne, ne vrlo. In kaj je bilo? Ta Mihaj je nima obema takole skakal. Ti si se začel umirjati, ona še zmeram regla, ali pa on regla. To se pravi, dokler ne bosta ona najdla oba sinhrono popuščanje, bo težko doseči neki boljši nivo, ampak bo skus ta napetost. Zato mož pa žena lahko z vajami dosežeta v rekordnem času duhovni mir v družini. Seveda, če se ne gre v tem, da narjeni, da ga je zunil. Tis bo pa tako močno, da nobena barva ne bi pomagala. Morate vedeti, da je človek močan do določene stopne. Ker to premagati, to ni tako mejna stvar. Ampak ko se pa enkrat navadiš, pa postane to, brez da se zavedaš, greš preko teh barv lepo naprej. Ja. No, to je zdaj tale, kot smo rekli tale. No, zdaj bomo pa vzeli rumeno. Seveda tukaj bomo limono vzeli. Limono spet bomo to barvo pogledali, pa si bom barvo limone, pa jo bom lepo razrezil. Pa, kar krem že se bom. Čuto bom moč tega, pa ni treba, da je res limona v rok. Ampak tako močno je delovalo, da bo dejansko ta stanje v možganih res prišlo že na to stopnico, na to frekvenco. Ja, limono se boste hitro, ampak druge bomo pa zdelo zdaj zeleno. Zelena. Če zeleno, spet jo pogledate. Nekaj časa. Zato, da vam ta zelena postane razumljiva, k
ker ta zelena vam je v življenju spominu, trava je zelena, smreke so zelene, pa še polna stvari je zelenih. Ampak zdaj pa se sprehajaš po zeleni trati. Oči zapreš in se sprehajaš. Zato, da mozek počasi prehaja iz tistega v po. Ta vizualizacija je čarovniška moč. Neverjetno, kako to deluje. Ampak ljudje ne uporabljajo. Zakaj ne? Zato, ker verjamejo, da se bo že samo pohladil pa pomiril. To je pa metoda, katera je tudi v zdravstvu predpisana številka ena. Ker če boš ti duhovno umirjen, se bo začelo telo samo zdraviti in obnoviti. Energetski naboj bo tvoj močen. Ljudje, ki imajo raka, ki grejo preko alfa stanja v stanje mirovanja, raku ne daje nobenega več pomena, ker je umirjen. In takrat začne ta rakova tvorba počasi se razvijati. Zakaj? Ker je ne hranimo. Ker je v miru in ni dajemo hrane. Mnogi ljudje so preko alfa stanja ozdraveni. Ni bilo zobobolja, ni bilo glavobolja, ni bilo tega, ni bilo umga. Seveda, ne smete pa misliti, da boste to dosegli čez noč. To je dolgotrajen proces. Ampak uspešen, čim bolj boste vizualizirali, bolj boste se približali dejansko uspehu. No, potem so. Splava. Potem je, no, tukaj smo zdaj v zeleno. No, to je pa vijolična. A tole, ja, zdaj, kole pride in kaj pride. To je pa zadnja stopnička. Ta je pa najbolj pomirjevalna, to se pravi tako, kot imamo glasbeno. Klaviaturno stopno, tako je ta na najnižji stopni umirjenja. Ko boste to vijolico pred sabo vizualizirali? Morate vedeti nekaj, da so to barve, ki smo jih več ali manj unesli celo v sakralnost. Nebo, ko ga gledaš, vidiš, da ta nebo, razen če niso gromeči oblaki, daje moč umirjenja. Ti, ki greš v planine, daj srkaj nebesni svod, ga glej, ljubeče ga glej. Ne pa kot meteorolog, a bo dež, a ne bo dež. Tukaj se ne bo dosti pomagali. Ampak če boš gledal in boš to barvo, to nebesni svod sprejemal, boš rekel, kako je čudovito, kako je lepo. S tem se ti nekako napajaš, to je že živa vizualizacija, to je že resnica. Ravno tako dobiš, ko se z rožami se zbijaš, vijolca ko trgaš, ali pa jaz sam govoraj, pa gledaš in rečeš, ta barva, ta roža, taka mora biti moja notranjost. Ljubeča, topla, nežna. Čim bolj boste šli v nežnost, bolj hiter boste prišli v alfa stanje. V alfa stanju morate izvršiti druge misli. Ne istočasno misliti na zeleno barvo, pa ob enem, vam še povolja časa. To ne gre, to mora biti dejansko samo v to točko smer. Vi boste dolgo časa rabili. Mesec, dva, da boste prišli v to stanje, da boste rabili iz tega napetega v alfa stanja v mogoče pol minute, ali pa še prej. Jaz, ki sem to treniral, zdaj že seveda, da imam že toliko let, da že tega več ne rabim, ker sem umirjen, kadar želim biti umirjen, ker ubijem tisto, kar me rani. Naprimer. En me žal, nekaj žali, karkoli. Da pogledam in rečem, imaš prav. Nisem šel proti toku. In s tem sem že umirjen. Ali pa, a ne, pa, da mi je že pokažil, še na sodišče vošla. Zdaj pa rečem, promaš. Nič. Predam se. Ne kot strahopitec. Ampak zaradi tega,
ker hočem imeti notranji duhovni mir. Ta notranji duhovni mir, to je pa največje darilo v našem življenju. Noben bančni račun, nobena druga stvar vam ne bo prinesla toliko miru. Ker če boš v bančni račun, ja boš v strahu, ko pa če v banka kapitulira, a pa se te boja udreža, pa ne vem kaj še vsega vraga. To obliko umirjenja pa noči s seboj do zadnjega trenutka diha življenja. Ko boste umirjeni, boste vedeli, kaj je sreča. Sreče ni. Sreče je v tebi. Samo če se zaviraš, da si srečen, pol ima moč. Ravno tako te barve imajo moč, če se jih zavedaš, ne da si jih samo pomisli. Trening, vežbanje pa vas bo pripeljalo do tega, da boste jutri svoj gospodar, svojega življenja. Ko boste umirjeni, boste lahko rekli, kako je lep svet. Ko boste gledali televizijo, umirjeni, bojo te dogodki, ki so napeti, vse bojo prišli vam v vest, pa ti ne boste dali nobenega pomena. Tistega, ki vas bi vrgli iz ravnovesja. Pomen že, sočutje, ja, eno drugo. Samo ta ne daje nobenih travm. Mi pa smo nenehno že želni, da je napetost, da je nekaj dogodil se, da je, če se ni kakšen nesrečen dogodek in zgodov, ja, televizija vas nič nam ne povedala. Če se ne kregajo v parlamentu, ja, ko pa kažu, pa je to parlament. In na vse zadnje, kaj pa jaz pravzaprav še hočem od sebe? Mar se kdo živi, ne da se zaveda, kaj sploh more imeti v življenju. Človek išče, kar hoče. Bog ti da, pa ti skravaš. Vi boste videli, da vse, kar ste dobili, je ravno edino prav, ne pa tisto krstičko. Jaz sem iskal marsikaj, drvalnice nisem mogel zapreti. Ja pa kuga, pa imaš košare, pa daj saj toliko prostora drvalnic, da v krumpir noter dara. Pa sem ne šel gledat, to pa moram narediti. A pa kar sem gledal, vse sem izdel, da je nujno potrebno. Pa je pa prišla čez en uro, ja kva je zdaj? Žahla mi je prišla iz kuhne gor. Jaz se rekel, gledam, ko bom skran dal. Ampak pa se je zgodilo pa nekaj nepričakovanega. Šel sem za 3 dni na en izlet, ki je bila ena skupinska stvar, in ko sem tam prišel, sem jo vprašal, kje pa imaš krompir, nekaj ga imela prej v kuhen. Prav to rovarnic. Pa sem šel pa gledal, kje najdla prostor. Puder rovarnic je bil prazen. On je imel sem. Tist, kar sem računal, da je Bože potrebno, sem spoznal. In to, a tisto vse to stramožno, ja. A pa kako smo ga? Pa mene vprašal. In pa bi krompirja da bi nakon dal. Tako smo navezani. Navezani smo na to, da mir je nam škodljiv. Zakaj? Ker smo navajeni mir. Jaz, ker sem bil v domu stare žagarja, sem dobil za 14 dni kot vojaški invalid. Sicer so vprašali, kje sem ranjen, pa kje sem bolan, te vzgledali. Ampak kaj se je zgodilo? Tam je bil eden, ki je bil v Ljubljani v enem podjetju reklam servis. In je imel nenehno živčno vojno, ker je morala katarija po radio, po tisku, pa ne vem vse, po cestah delovati. In se mu je mašajo v glavi. In kaj je bilo, ki je prišel? Kole si prej smo živčni, ki bi prišel stane žagar, to je bohinjo. A pa kaj je bilo? 2-3 dni ni ne spal. Sploh se spati ni mogo. Pol je pa zvečer, ta treč, za četrti zvečer, pa na moped se vsedil, pa Ljubljano šel. Ker tam on je stal v glavni ulici, tam je to je manjkalo mu. In je tam sladko spal. Jutri pa prišel nazaj v stane žagar, da bo dobil, to se pravi, zdravstveno stanje pomiritve. Ja sem rekel, ti to je en fantastični napad, dober primer. In hočem reči, tako smo se mi navadili. Mi ne znamo več živeti srečno v miru. Zakaj? Ja, zato, ker nam to manjka.
ker smo postali zasvojeni. Ampak, zdaj bomo pa naredili druge. Mi bomo začeli s tem, s to rdečo barvo, tja do naše, tele barve. Vižite. In videli boste, kaj se bo zgodilo. V roku parih mesecev, boste doživeli tisti notranji mir, o katerem smo včasih govorili, kaj je mir. Veste, danes je slabše, kot je bilo v vojni. Slabše, kot je bilo v Titovi dobi. Zakaj? Danes ne vidimo, kaj bo jutri. Mi smo pa takrat verjeli, da bo dober. Sploh razmišljali smo, kdaj pa je delavca računal, da bo na cesto vržen. On je sam vedel, da mora to doseči, ker je to njegovo. Danes je pa to vse razpadlo. In je popolnoma v strahu, zakaj? Ker ne vidi resnične zadnje perspektive. Ampak če hočeš pa dobiti moč, da to stresno obdobje premagaš, moraš se pozdraviti. Pozdravim se pa lahko edino z barvnim sistemom. To se pravi prehod v alfa stanje. To alfa stanje, kaj je to še? Poznam ljudi, ki so v alfa stanje prišli z tako reko svečkem. Tiste, veste, dišeče palčke je vzel in je ta čas, dokaj je ta dišeča palčka gorela, toliko časa je on posvetil, ali pa je ona posvetila miru, molitvi in barvom. In je v roku 14 dni že vidno napredovala. Prišla je iz bolnice in je bila vsa v stresu, mož je pozdravljal eno drugo, pa ne vem kaj. Jaz je enkrat prišel pogledal, ker smo se poznala, toliko si tega, jaz je pa dal ta recept. Veste kaj, ko sem prišel ponovno, če je mesec ali dva, me je objela in je rekla, Oleg, ti si mi rešil življenje. Zopet sem mirna, zopet spim. Pa smo imela precej kup teh zdravstvenih pomagaj. Ne vem, kakšne vse praške je imela. Vsa v strahu. Ampak je rekla, zdaj mi je pa tudi visek dela. Ker je imela visek in je z njim ugotavljala, ali je to za njo dobro ali ne. Sam to, ta visek ne dela, dokler nisi v duhovnem miru. Duhovnem miru. Ne samo mentalnem. Ker duhovni mir ima, zato ker mi imamo dva, kot se reče, ti razsojata, kaj je prav. En je um, en je srce. In zdaj bomo vprašati, na koga se bomo zanesli. Jaz, ko grem v duhovni svet, jaz se zanesem v srce. Vzamem ta visek in um ne sprašujem, ker um ima, um je tist, ki nas je pripelil do tega našega gospodarskega stanja. Um, mi smo vsi delali v vjeri, da delamo prav, pa smo se zvajali na cesti. Kaj pa je manjkalo? Modrosti. Duhovna energija pa pozna modrost, pa um ne uporablja. Ker je že vse v obliki našega duhovnega sveta zabeleženo, ujutarjeno. Verjeti moramo v vjero, vjero mora biti naša. Verjeti moraš v sebe. To je tista Božja moč, kot pravi. Bog je stvaril človeka po svoji podobi. Ampak po duhovni, ne po bradi. Ampak če tako gledamo, pa rečemo, če bom jaz ta mir, ta duhovni notranji arzenal, ko začel uporabljati, bom srečno živel. In me ne bojo potrebni zdravljeni. Danes, ko vprašate, kaj je najhujša bolezen? Stres, živčnost, morišnica se polkne, zato mene ne spremijo. Toliko sem hotel vam povedati. Zdaj pa vprašajte iz tega področja, kaj vam ni jasno. Kaj bi rabil še vedno? Oleg, jaz mislim, da bi mogoče bilo dobro, če bi dal eno meditacijo pa po teh le barvah, da bi se realizirali. Lej, stvar je naslednja. Samo predlog vam. Ja. Jaz sem povedal nekaj. Mi moramo vedeti, da vsi, ki ste tukaj, ste pravzaprav več ali manj poslušalci. Malje pa tistih, ki bi resnično radi pristopili k delu. Veste, če hočeš, da boš enkrat naučil plavati, mu teorija ne bo nič pomagala. Vedel bo, da mora znati plavati.
vrgo vodo. In ko bo vodo padel, bo začučil hrtat in bo iskal svojo pot. Povedal sem vam, 7 barov je in teh 7 barov vi vzdemte, čopič, vodene barvice, pa se jih nabarvite. In kaj bo? Dovolj je to, če imate voljo, boste s temi, ko boste se stopili, ampak to morate doma narediti, mir, prostor, svetišče. Ja, ni dost. Jaz vam tega lahko naredim eno tako, rečemo, ki bo trajala eno uro. Ampak od tega ne bom nekaj efekta. Ker zobobolj ni dost, če si samo en aspirin vzel. Bo treba tudi verjetno še korenino ven vzel, pa zopne. Ali pa ne vem, kaj še vse. Mi moramo vedeti, da je to trajnejši. Jaz sem je povedal, da pol leta je ena navadna oblika, da si premagaš svojo, ker boš to disciplinirati sebe. Disciplina. Seveda, ljudje bi radi čarobno pajčko. Ne, ne, to ne gre tako. Mi imamo polno notranjih, kot se reče, blokad. In te blokade premagati, to je najtežje. Pravijo, najtežje je premagati sebe. Svoje napake. Svoje tiste stvari, ki te ovirajo v razvoju življenja. Če pa boš začel sam doma, boš poiskal pot, ki bo tebi ustrezala. En ima prostora doma. Otrač, smerajo, tvoja drugo žena, sitna, ne ve, ali pa mož si, nekaj druge. V redu, tam bo vzela tiste barvice, pa jih bo narisala, pa bo šla za 2 ure ven. Ne gre v Tivoli, ne gre kamorkoli, v en prostor, kjer se bo sedla in bo rekla, moj bog, zdaj bom pa meditirala, in bom šla pa v Alpa skanje. In bo rdečo vzela, in bo videla vrpica. Ampak po teh stopnicah se v možganih to ustvarja. Mi moramo vedeti, da glasbeni koncertni nivo je posod isti zakon. Mora je, drugače bi se glasbila, ne bi mogla sinhronizirati, če bi vsak po svoje imel svojo klaviaturo. Ravno tako je v možganih, da alfa stanje je samo eno stanje. Ampak, kakšno je pa rdečo stanje, tisto beta stanje. Ta je razburjen zaradi tega, on zaradi tega, on zaradi tega in je ta napetost v enih večja, ena manjša, en ima več moči, en manj moči. Tukaj ste vsi z različnimi življenjskimi pogledi. In vsak ima svoj življenjski, svoje pot, svoje korake. In temu morate prilagoditi. Jaz sem bil na tečajih, pa sem videl, on, ki je imel ta alfa stanje, jaz sem povedal, pokazal nam, kako sem to jaz, pa rekel, da pa delajte. Ko smo prišli spet, je rekel, kdo je delal? Vsi so roke dvigne, je rekel, lažete. Vete, sam roke dvigne za to, da ste hoteli povedati, da ste mečke ne razumeli. No, pa povej, kaj si dosegel, pa kako si šel. Pa je pa začel mačkati, ne lažite sebe. Sebi bodite pošteni. Bojte. Vse vam nič ne zamerim, če niste nič naredili. Zamerim vam pa, če lažete sebi. Kaj vam pomaga, če ti roke vidim, če pa nisi naredil? Ko pa boš enkrat duhovno se osvestil in začel delati, boš sebi podelil. Ne. Jaz ne rabim to. Rabim pa, da boš šel v pot sreče. Mi pravzaprav se tele dobivamo za kaj? Ne zaradi tega, ker nimate doma kaj dela. Ampak zaradi tega, da vam povem, kako sem jaz prišel in preko teh mojih predavanj sem jih mnoge pripeljal do takega mira, do take blaženosti. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker se je držal tega principa. Stres ima pa vsak. Ne smete misliti, da se ni na svetu človeka, ki bi živel umirjeno. Vsak ima neke tegobe. In hvala Bogu, ker ima pa vsak drugačne tegobe. Ne more biti isti sistem, to ni kopija. To je samo pot, kako ga možete, kako bo se zgodilo. Dajte, vzemte, ali pa tiste svinčnike kupite, ki so vseh barva. A imaš tam noter, reče zeleno plavo, pa tiste 7 svinčnikov rokne. Pa to prvo enega gre, pa boš imel to pomoč. A pa polno boš več rabil, ko boš enkrat to filtriral v sebe, to barvo,
ta disciplinski sistem, to vizualizacijo, boste prerojeni, boste postali drug človek. Ne boste več padali v agonijo, ne boste več, kako se reče, živčni, boleči, agresivni. Božja notranja mirnost se vam bo prelivala. Postali boste bogoboječi ljudje, spoštovali boste vsakega. Zakaj? Ker boste imeli umirjeni ton na sebi. In če te bo kdo žalil, če te bo kdo v nesrečil, ne boš ničesar več počel z njim. Zakaj ne? Ker bo ta Božji notranji mir, takrat te bo usmerjal srce, ne um. Um bi pa kar rekel, kar na gobec ga dre. Ta bo pa rekel, pa pust ga. Ne vidiš, da ne vidiš. Bog je rekel, ali Jezus je rekel, odpustite jim vse ne vedo, kaj delajo. In tri četrt je nas takih, ki delamo in se ne zavedamo, kaj delamo. Ta alfa stanje je pa tisto, kar vas bo pripeljalo, da boste vedeli, kaj delate. Ker bo srce vam odgovor dejal. No, oprosti, sem mogoče malo drugače v to obliko. Hočem pa povedati nekaj. Zlata barva je pa barva tistega Božjega, kot pravimo. Mar se kdo je rekel, ti, kaj pa je še pomembna barva, ki jo bi ti dal? Sem rekel, bela. Bela je barva vseh barv. Ker mi zdaj imamo belo barvo pod njelo, ne? Pa pa rečemo, ja, kako pa je ta mavrica nastala? Ne, ne, v zraku, v teh energetskih nabojih so vse barve spojene. In te se ne izražajo, ker so spojene eno z drugo. Ko je pa dež, pa dobiš mavrico. Pa rečeš, ja, kako pa da čez dan tega ne vidim? Ja, zato, ker to je opna filter, kateri vsako barvo izolira. Aha. Kaj pa zlata? Zlata je pa tista, če hočeš imeti duhovni mir. Ljudje so, kateri grejo v meditacijo in prosijo Boga za zdravje. Prosijo, da bo sosed, sosed otrok, ali pa moj otrok, ali pa kjerkoli. Potem se posveča te barvi, ki nosi neutralnost duhovnega sveta. Tle, skozi to barvo, zgine sovraštvo, zamera, prepir, postaneš kaj? Združuješ se z najvišjo frekvenco ljubečnosti. To je barva ljubečnosti. In kogar koga boš videl, ko boš dolgo časa to barvo absorbiral sebe, do vsakega boš imel isti odnos. Ne bo zamere, vse bo oprostljivo. Postal boš pravzaprav del Boga. Ljubeč boš postal. Ne glede na to, kaj ti je naredil, pa kaj je. To ni mir. Za mir je ta alfa. Ta je pa za ljubečnost. In če hočete ljubečnost, kar je največji odraz človeka, ker ljubezen je špekulativna. Ljubezen mi pravimo, ljubezen zdravi, ja? Ampak bolezen tudi uničuje. Iz ljubezni ubijajo ljudje. Ljubezen je ljubosumnost. Ljubezen je tisto, ma rad avto, rajške žena pa otroke, pa ne vem kaj še vse, pa norma rajške ne vem kaj. Ampak to je vse ljubezen. Ampak to je materialni vidjek. To je pa duhovni, Božji vidjek. In ko boš to barvo nosil v sebi, ko jo boš prižgli lučko tisto, malo, svečko. In bodi s to. Daj misli, lepe misli. In boš videl, kako bojo te misli usrkale v duhovno tvoje možgansko opno. Ta mir in boš postal vernik, brez da boš se opredeljeval, kdo je kdo. Ker boš postal sam del Boga. Božje milosti. To vam hočem povedati. Jaz ne govorim, da moraš biti musliman ali pa pravoslavan ali pa katolik. Ne. Bodi Božji. To se pravi človeško dostojen. Ker človek je resnično človek, takrat, kadar pokaže, da je više od živali. Mi pa smo danes, prosim, spori, ubijanja,
doći. To je, a je to tisti vidik njegove kulture. Ne. To je to da ga ena najmanjša stvar vrže iz ravnovesja i postane nečloveški. Da boš pa postao človeški, pejte s tem barvami in spremenili se boste. Postali boste drugi, to da samo tisti, ki te to dela. Tisti, ki to pa sam tole da vam spušljuša, ne bo nebeni dela. Boste, Mihec je prišel, Mihec je šel. Tako. Jaz bi rad vas videl srečne, zadovoljne na poti življenja. Jutri bojo še težji problemi. Dajmo gledati, vsak dan se kopičijo oblaki težav, ki bojo prerasli morda celo vojna. Ampak vojna vam ne bo nič pomenila, če boste v tem duhovnem stanju. Ali pa v tem stanju. Če boste pa v tem stanju, 300 zelenih, boste pa stalno samo v konfliktu. Um hoče to, srce ti ne pomaga, zakaj ne krvite si osu. Delaš nekaj, kar nima bene vise. Ti pa trmasno veraš. Zato jaz vam hočem povedati. Bodite duhovniki sebi. Duhovniki, kaj hočem reči, umirjeni v svojem notranjem srečo. Oče si malo predolgo govoril, a pa želim vam nekaj. Želim vas srečno, da boste na poti tega življenja vedeli, da je bolezen blagoslov, ker vas poznanje, da je treba skrbeti za zdravje. Nesreča vas dviguje iz zavesti, sanjarenja, v realnost. Kaj je sreča pa nesreča, še enkrat povem. Ni sreče pa ni nesreče, je samo šibka pa močna volja. Kada imaš močno voljo, te nese, imaš krila. Kada je pa šibka volja, je pa že najmanjša stvar, vrže z ravnovesja. In si največji bednik na tem svetu. Hujši od onega, ki trpi v ječi. Ker on imaš izmira, niko vera, pa niko moč. Ti pa, ljub ti bilo imaš vse. Me je na jamru, kako je hudost, pa se mora gledali, ko pa gledam, se je, če kaj puša streha. Nekaj, jaz sem jih vešel partizani, smo že v šitoli, da skupaj v sam celada, pa je kaplaj dole, kaj bi to hudo. Ne pogledam. Takrat, takrat sem bil srečen tudi, ker sem imel pred sabo vero, da bom enkrat mi bilo. Ti pa vero nimaš, ti moš pa nekaj zaživi, samo zaradi tega, da dihar pa prdiš. Mora biti pa še nekaj več. Ne je rekel, jak imaš prav, na toliko. Velik lepega. Dajte še eno vprašanje, sigurno je kdo, naprosim. Lahko razložite pojma poštenost in pravičnost? Kaj ja. Razumete vi dva pojma? Ja, poštenost pa pravičnost. Kdorkoli bo iskal poštenost pa pravičnost, se bo obadil s tem problemom, namesto da bi sebe zdravil. Veste, poštenost pa... To je, kar je v tebi? Ti moš za sebe imeti ta... kako se reče, to postavko. Kaj je za mene poštenost? Za mene, za mene osebno. Nepoštenosti je na svetu toliko, da če boš v njej govoril, boš petkrat umrl, pa še ne boš nič vedel, kaj si mislil. Ampak, pravičnost. Ne, se pravilno je, da je nepravičnost. Hvala Bogu. Zakaj? Da se lociramo. Dokler smo mi pristaši za krivičnost. Je negativnost. Ko boš pa enkrat hrepenil po pravičnosti, ampak da boš tudi sam pravičen. Ne da boš samo družbe hotel pravičnost. Pusti družbo. Družba ne bo nikoli pravična. Družba bo zmeraj iskala koristoljubje svoje oblasti. Oblast skrbi za sebe. Veste, oni šteje drugačen novček kot ti. Ampak on je še zmeraj smatra, da je pravičen. Če bo milijon dobil odpravnine, ja, to je čisto pravilno in pošteno. Da pa delovc, ki 30 let dela, pa 40 v fabriki, pa ne dobi niti mesečne plače za ostanka 5-4 mesecev. Ja, pa se pa vprašaš, ja, v katerem dobi pa živimo? Prazgodovinska doba je bila bolj poštena. Si za tisto, kar si vložil, si dobil. Danes pa nič. In pravičnost pa krivičnost. Pusti to se. To ni tvoj problem. Tvoj problem je, kako sem jaz pravičen.
Pa ćemo mjesto u svojoj pravičnosti vidu da sam pravičan. Blago mi. Spal bom ko treba. Če bom pa lopo, bom pa tako kaj lisica. Sam čez bom čakal, kdo me bo pa še iskat, kaj sem ukuril sem. Tako. No, gospod Joško, daj predam ti besedo. Koliko ste zdaj ploskali, tako začnite doma delati. Bom pa rekel, kam spet prišel k vam, kar rad pridem vam, bom pa rekel, hvala Bogu, zdaj pa upam, da bo res kdo pošteno roko dvignil. Pa tudi če sta sam trije, vam rekel, vidite, pa smo jih nekaj naučili. Ljudje so začeli pošteno dokazovati, kdo je delal. Vse tist, kar ni delal, mu še ne kaznujem, mu ne dajem za denarobe. Sam energijo mora najdeti, da bo začel. Enkrat pa je bo. No, Joško, zdaj pa ti več povedi. No, hvala lepa. Jaz sem mislil, da ga bote še kaj prišali, ne? Sicer, pa se ne zna ustaviti, ampak. Veste, mene je, jaz bi samo še malo nadaljeval njegovo temo, mene je vsi tele barve, ne? Jaz sem tudi meditiral in me je tako učil, da mi je pravzaprav dal tam eno svetilko, ko je rdeč svetila, pa oranžno, rumeno in zeleno. In sem potem jaz vse videl v rdeči barvi, v oranžni barvi, v rumeni in v zeleni. To je predvsej boljši način, ne? Ker jaz sem ga imel za guruja, ne? Jaz sem tudi učil. Alfa stanje je izredna dobra kvaliteta. Ne? Res vas pripelje v stanje, kjer dobite eno umirjenost in lahko potem tudi to začnete uporabljati nihalo, tako kot je Oleg rekel, in nihalo vas upozarja, recimo, lahko, a je dobra voda, ni dobra voda, a je dobra hrana, ni dobra hrana. Ampak morate biti v alfa stanju. Če dokler ne znate alfa stanja, ne delati z nihalo.